Hvaležno pozdravljeni, tokrat energija meseca aprila. Jimmy je v naši družbi, vsak teden pripravljaš tudi horoskop, ki ga lahko ljudje berejo, sicer področje astrologije in psihoterapije ter Lili področje numerologije. Nahajamo se v letu 2024 pod vibracijo 8 in 4 je vibracija meseca aprila, kaj ne da? Res je. Kako sta štirica in osmica v dis in harmoničnem odnosu? Kar tako je določila, da je dis. Ja, no, ne vem, nekaj od tega. Nekaj tega. Štirico dejansko povezujemo s previdnostjo, z občutkom strahu, pa tudi s temelji. Se pravi, če smo marca govorili, kako je pozitiven mesec, pa trojka je kompatibilna z osemko, nam daje ful nekega zagona, idej, zamisli, kreative, je štirka potem tista, ki si želi imeti nek plan. Se pravi, ki si želi stvari malo bolj strukturirati, mogoče splanirati, se drugače organizirati, pa štirko zelo povezujemo s fizičnim telesom in z elementom zemlje, se pravi tudi okolje, tudi narava, tudi naše počutje, neka sporočila duše, bom rekla, bodo v tem mesecu prihajala predvsem preko našega počutja. Sejmo zraven nekoga se počutimo tako kot marmeladica in smo celi navdušeni, zraven nekoga smo pa tako, no, dober dio. Poslušati te občutke, tudi to je naša intuicija, ne pride vedno na krilih belih peres, včasih pride tudi s temi zemeljskimi občutki. In nadaljujemo z zelo zemeljskimi in realnimi vpogledi. Jimmy, v energijah meseca aprila, ki jih najdete tudi v pisani verziji na klepet.kavi.si, kjer si lahko še enkrat pogledate povzetke tega, kar boste tudi danes slišali, piše, da ni izvzeta tudi kakšna večja globalna zadeva, ki bi se lahko zgodila. Jaz bi začel s pozitivno zadevo. Dobro. Namreč končali smo en mesec, ki je bil zelo optimističen. Začenjamo mesec, ki ga jaz zelo nestrpno pričakujem, ker april je verjetno mesec, kjer se lahko največ stvari dogajajo. Imamo zelo pomembno konjunkcijo dveh močnih planetov, Jupiterja in Urana. Astrologi so celo leto najprej napredovali in to zna biti eden od najmočnejših aspektov. Tudi glede biznisa, ker bik je zemeljsko znamenje. Res pa je, da ta dva planeta sta se združila tam 41. leta. Vemo, kaj se je začelo dogajati v tistem obdobju. Spomni nas. Takrat so eni začeli zatekati se v gozdove. Zelo so se vrnili k naravi, hočeš to lepo povedati. To je zelo napeto. Kadarkoli je Uran prisoten, on vedno terja spremembe. On vedno terja spremembe. Jupiter pa zahteva resnico in to se pravi, tukaj nekaj se bojo dogajale na družbenem področju. Jupiter je vedno povezan z družbo. Uran pa zahteva vedno resnico. In to je začetek zelo močnega procesa čiščenja, ker je tudi v biku, bik je povezan z zemljo, lahko se dogaja tudi v okoljskem, v naravi prebujanje, lahko so kakšni potresi. Zelo velik potencial je da se karkoli dogaja, ampak če moram dati tako eno splošno napoved, to zna biti zelo močen, zelo priložnosten mesec. Jaz bi tukaj svetoval, da se zelo umirimo. Merkur je na srečo retrograden, ker sicer mi se vedno malo bojimo, ko je retrograden Merkur, pa zgage gor dol, ampak glede na to, da imamo sončni mrk v ovnu in da imamo retrogradnega Merkurja tudi v ovnu, to bo mečkan malo upočasnilo zadevo, komunikacija bo mečkan malo, ne bo tako hipna, ne bo tako jeznita. Kar je mogoče dobro zdaj v tem času. V tem kontekstu je to zelo dobro, ker se bojo pomirile določene stvari, ker so lahko zelo eksplozivne tudi. Eksplozivne v prenesenem in dobesednem pomenu? Eno in drugo, ja. Eno in drugo. Jaz osebno zelo nekako z radovednostjo A viš, pri tebi je drug aspekt, ne? Tudi če se zgodi to, kar napoveduješ, kar je zelo slabo, bo tebi fajn zato, ker boš rekel,
Prav sem imel. Ne vem, če smo glih taki. Glede tega, za nekatere napovedi, ki sem jih nekako naznanil v svojem napovedniku, ne bi rad, da bi se uresničile. Ne? In upam, da se ne bojo. Za nekatere pa si zelo želim, ker... Sploh, ki so vezane s resnico. Z resnico, pa tudi z ekonomijo, ker ljudje so majčkeno malo prestrašeni glede ekonomije, glede napredka, ampak to je odlična tudi faza za napredek, ne, finančno, ampak turbulentno bo pa v socialnih krogih. Ne. V socialnih krogih. Kaj se pravi, tudi več odločitev za ločitve, odhode in take zadeve, ali v smislu, ne vem, razpada? Mislim, da bolj na družbeno-političnih, strukturalnih zadevah največ. Ne? Sončni mrk v ovnu, kadarkoli imamo mrk, ne? Ok, lunin mrk je mogoče malo težji za nekatere, ampak sončni mrk ni tudi nedolžen, ne? In je to v ovnu in to zna biti eksplozivno. Pol imamo še to konjunkcijo, zna vse skupaj sproža določene vojne, nič ne kaže, da bi se določene stvari umirile oziroma lahko se še poslabšajo. Ne? Po drugi strani pa upam, da se bojo ljudje spravili pameti, ne, in da bomo nekako izplavali. Ta april moramo zdaj izplavati. Ne. No, jaz bi se aprila kar kapsulirala, če se da, ampak treba je preživeti in biti za svojimi občutki prisoten, tudi če so negativni. A ne? Lili, slišala si ta astrološki pogled. A tebi špilajo na podoben način cifre, ki jih gledaš? Ja. Ne vem, če se spomnite, jaz sem že januarja rekla, za letošnje leto sem rekla, da bo veliko nemirja na političnem področju, da bo veliko, ne vem, žarišč. Nisem si mislila, da bo to januarja takoj v mojem najlepšem Ekvadorju in mi je bilo hudo, ko praviš, veste, pa vam je pa, ne, za 2019, ko so Amazonko požigali, mi ni bilo prijetno pri srcu. Za 2020, ko sem rekla, počlo bo na globalni ravni, povezano bo zdravje, mi tudi ni bilo lepo pri srcu. Včasih, kakor zveni fajn, ne, vi vse veste, pa ni nujno prijetno. Tako da bom rekla, vsa ta neka opozorila je fajn, če jih pač jemljemo sabo, kot sem na začetku rekla, previdnost kot usmeritev, ne pa to preplašenost, ne pa zdaj se skrivati pred življenjem, zato ker so pač nič kapsulacije. Tako, ja. Lepo si to zajela. Kar bodi tukaj in zdaj in prinašaj svetlobo v svojo okolico. Ker to je v bistvu odlična prilika, da vsi mi postanemo bolj trdni, bolj realni. Da se soočimo, da ne bežimo, ne? Ker kadar je strah prisoten, ne? To je najslabša zadeva. Ne? In tukaj zdaj vsi se učimo lekcije, da se soočimo z ene strani, da kasiramo s tistim, kar smo počeli, individualno in kolektivno, ne? Ampak da ne zbežimo in zdaj imamo priliko, da se pravilno postavimo zadevo. Tisto, kar je najmanj priporočljivo, je, da zbežimo ali pa da delamo paniko. Ne? Okay. V vseh teh letih ustvarjanja oddaje Klepet ob kavi sem prišla do nenavadne ugotovitve. Povej, da je turbulentno. Da je včasih boljše, da ne veš resnice. Oziroma, da je včasih resnica lahko tako težka ali pa je tako velik izziv, da sem prišla do tega, da včasih pa nočem glih vse vedeti. V tem smislu. Ampak pravite, da zdaj pa pač bo resnica nam prišla do nas in jo bomo mogli sprocesirati. Se pravi, tukaj bi priporočil, ne samo v tvojem primeru, ampak nasplošno, ker ljudje tukaj malo mešajo. Eno je soočanje z informacijami, za katere ne vemo, ali so pravilne ali ne. Kar je verodostojnost preverjati. Tako. Drugo je pa resnica. Ne. Ponavadi to mešamo. Ne. Tukaj, kar mi zagovarjamo, soočanje z resnico kot tako, ki osvobaja, in prepoznati tisto, kar je laž, ne, kar je v tem momentu izredno veliko je napačnih informacij, izredno veliko je napačnih prepričanj, ki zamenjujejo kao resnico in ljudje so priplašeni, zato ker to zamenjujejo to dvoje. Ne.
In pa se dodatna konfuzija ustvarja, dodatna panika. In moje celo delo že zadnjih par let je to, da pomiram ljudi in da jim probam ločiti, lej, to je predpostavka, to je strah, to je Ampak laž. globalno gledano nam pa v resnici spodbujajo občutek strahu, ki niža našo vibracijo. Leto 8 je znano po tem, osmica manipulira. Osmica, pozitiven aspekt osmice je tako zgoraj, tako spodaj, kar je super, ampak ni vedno super. Spravi, letošnje leto bo leto manipulacije, tega, da bo potrošništvo in da bo pohleb tisti, ki nas bo nekako včasih vodil. Se pravi, cilj bo opravičeval sredstva. In tukaj se šele pokaže naša lastna integriteta. A bom zdaj zato, da bom jaz dobro skozi prišla, se okoristila njega, pa mogoče njemu škodovala, ali bom vseeno jaz neko svojo integriteto, se pravi, bom stala v svoji resnici, ne glede na ostale. Pa verjetno tudi za prepoznavanje, kaj je tvoja resnica. Se pravi, to, kar si prej omenila, to treba zdaj tudi poudariti. To ne znižuje energijo, znižuje energijo takrat, če verjamemo v te laži, če smo uhaklani v paniko, v negativne odzive, če se pa soočamo z resnico, pravzaprav nam dviguje energijo. Tako da kar zagrist v to jabolko, vse bo. Ampak te pa meče ven iz cone udobja, to je pa dejstvo. To pa je garant, ker to je tudi namen tega. Ljudje, civilizacija smo tako komfortni ratali, tako smo zanemarjali osnovne nekatere vrednote, da je zdaj, ne da je zdaj prilika, ampak je nuja. In tvoja beseda iz komfortne cone je točno to, kar se zdaj dogaja. To pa nikoli ni prijetno, to pa se strinjam. Ni prijetno. To pa ni prijetno. 4.4.2024. Poslušati sebe, svoje občutke, iti nazaj v svoje korenine, karkoli te korenine so, pa mogoče se tudi razločevati od tega, kar je bilo naučeno v smislu omejitev. Če pogledamo 30-40 let nazaj, ko sem bila še jaz otrok, pač ne vem, letalski poleti niso bili nekaj vsakdanjega. Zdaj z Ryanairom greš za par evrov na drug konec Evrope. Se pravi, updatati sami sebe, svoje prepričanje, kje so naše omejitve, ven iz te cone udobja. No, ko smo že ravno pri letalskem prometu, pa sem govorila v zadnjih mesecih kar z nekaj mojimi prijatelji, ki so precej na poti v letalih in tako naprej, zaradi posla ali pa zaradi kogarkoli pa že. Meni se recimo proti koncu prejšnjega leta se mi je naredila kakor ena taka, ne bom rekla blokada, ampak en tak občutek, da zdaj ni čas za intenzivna potovanja. V tem smislu, da je letalski promet tako, ne čutim ga nekako kot, ne vem, ne bi v tem času. Pa me zanima, kako je pri tebi, oziroma pa kako ti vidiš to zadevo, ali pa mogoče preko numerologije. Ker pogovori, ki sem jih imela, so z ljudmi, ki so izobraženi na nivoju, v stiku sami s sabo in v resnici so doživljali zelo podobno zadevo, ampak o tem nihče mogoče javno ne govori. Ja, premalo se izpostavlja marsikaj. Zdaj, jaz osebno sem navdušena nad letali, ker me pač pripeljajo do Ekvadorja, drugače ne gre. Ampak ja, definitivno povezava sami s seboj, kolikrat potujemo, kolikrat imamo zilijon obveznosti samo zato, da sebe ne srečamo. In zdaj tudi ta občutek mogoče nebogljenosti v letalu, v temu, da smo disconnectani še bolj zemljo, tudi ni priporočljivo. Tako da tudi z energijskega nivoja, absolutno zdaj pretiravanje pa letanje okrog, kot nekateri, ki so res pogosto na avionih, ni dobrodošlo. Se pravi, bolj biti doma v stik sam s sabo, nazaj k koreninam, Jimmy? Se pravi, iz astrološkega vidika pravzaprav si ti malo prihitela dogodke. Moj nasvet je manj potovanja tam nekje od junija naprej, ko bo Jupiter v dvojčkih. Dvojčki so itak povezani s komunikacijo, prometom, Jupiter s potovanji še posebej daljšimi. In Jupiter v dvojčku ni v najboljšem položaju, ko gledamo iz energetskega vidika, glede astrologije. Tako da moje priporočilo bo, da od junija pa eno leto manj potovati z avionom, kakor sicer. Ampak to ne pomeni, da ne bi potovali. Da ne bomo zdaj koga preplašali. Nikakor ne, ampak lahko se bojo dogajale bolj intenzivne stvari v tem letu, od junija do naslednjega junija.
glede letalskih prevozov. Z izjemo oktobra, ko gremo v Egipt, takrat bojo pa... Pa septembra, ko gremo na Santorini. Še to. Čakaj, polet grem jaz v Arizono, pa v Ekvador. Greš v Arizono? Super, pozdrav mi Nezemljane. No, medtem pa ne vam povem, da smo seveda odprli prijave in zbiramo prijave za Iš, 7 dni za dušo in telo. Ne gremo tja z letalom, gremo z avtobusom, tako da bo kar varno pa prijetno. Na Ižu je res energijsko izjemno močna točka, pravijo najmočnejša točka Jadrana, in tam imamo pripravljen en teden, da si res nafilate baterije. To je dopust, ko pridete dejansko napolnjeni z vpogledom, z nekim novim zagonom in tudi malo uredite svoje življenje. Tako da to je en teden za dobro in konkretno inventuro in pa vpogled, pa malo zmenek iz svojo dušo, pa tudi da vidite, na kakšen način želite delovati. Preverite na klepet@kavi.si. No, v mesecu aprilu gremo na Ciper na en regeneracijski teden, to bo še zagotovo zanimivo. Preverite tudi zvočno kopel, ki bo posebej prirejena za ta krasen mrk, ki ga tako zelo napovedujejo, da gremo malo iz tega kaosa, ena taka posebna, kar precej rušilna bo, tale zvočna kopel, da se določene energije sharmonizirajo, kakor se pač lahko, in da se tudi mi notranje pripravimo na to obdobje. Pa preverimo, kaj drugega je še aktualno. Letos na našem seznamu priporočil malce drugačna jajčka. Joni žadasta jajčka. Ja, najdete jih seveda na spletni strani klepet@kavi.si, pa vesele velikonočne praznike.